Lep pozdrav vsem skupaj, čeprav smo se videli z nekaterimi že prej na treningu, pa vse še enkrat. Hvala, ker ste prišli, ker se družite takole z reprezentanco danes. Preden dam besedo vsem štirim govorcem, naj še enkrat povem, torej vsi vemo, Evropsko prvenstvo traja od 12. do 22. julija, Domžale, Kranjska Gora in dvorana Stožice v Ljubljani. To nedeljo, 10. junija, gredo v prodajo vstopnice in sicer smo se na košarkarski zvezi odločili, da za vse dni vstopnice zagotovimo po 5 evrov, se pravi dnevna vstopnica za vse dele tekmovanja je 5 evrov in lahko jo zagotovijo navijači na event timu in vseh poslovalnicah, Pošti Slovenije, Trafiki 3.2, trgovinah Big Bank in pa bencinskih servisih Petrol. Še enkrat naj vas tudi nekako opomnim, da imate na spletni strani poseben odsek o reprezentanci U20, kjer imate tudi podrobnejše opise vseh igralcev in štaba ter fotografije. Naj pa napovem tudi ob tem, da nas čakata že ta vikend, temu verjetno tudi malce več trener povedal, prvi dve pripravljeni tekmi in sicer v soboto in nedeljo v srbski Rumi proti domači reprezentanci, ki jo vodi nekdani trener Krke na Olimpiji Aleksandar Džikić. Zdaj pa kar predajam beseda najprej Zmagu Sagadinu, da pove malce več o tem, kaj so skupaj reprezentanco delali na Rogli, kaj nas še čaka in pa morda tudi ena napoved prvih pripravljenih tekem. Lep pozdrav vsem vam. Mislim, da smo sestavili vse, kar je najboljše v tej generaciji v Sloveniji. Mislim, da je sestav optimalen in da te fantje so predvsem vneme pristopili k temu projektu, večina njih ima zdravo športno ambicijo. Evropsko prvenstvo in še domače, na to na domačem parketu je en velik izziv, pa tudi ena velika obveza, kajti pričakovanja so velika. Zato smo se pristopili poslu maksimalno angažirano. Mislim, da smo angažirali zelo dober strokovni štab, se pravi, da imamo praktično vse, kar je najboljšega med generacijo teh igralcev v Sloveniji. In mislim, da imamo zelo močan strokovni štab, ki ga vodim jaz, kot verjetno veste, eden verjetno najbolj izkušenih trenerjev v Evropi, tik pred penzijo. In ob sebi imam zelo odlične sodelavce, tako da so igralci pokriti iz vseh plati. Imamo ob treh dveh mojih pomočnikih, Damjanoviću in pa Kolmanu še izjemnega strokovnjaka za telesno pripravo, dr. Mitjo Bračiča in praktično špico športnega psihologa, že dokazanega v praksi, Aleša Vičiča, se pravi, to je zelo močan strokovni štab, ki dnevno bombardira do jutra do večera igralce in jih skuša po vseh plateh optimalno pripraviti. Kot sem že rekel, smo verjetno najtežji del za igralce upravili. Na Rogli smo 9 dni delali veliko, obseg je bil povečan. In odzvani igralci, te, ki jih imamo, so prišli v različnem stanju. Jasno, eni so še končali sezono, mali strošeni, eni so imeli že mesec, dva pauze, od katerih so nekateri več, nekateri manj samostojno delali, kajti na žalost v Sloveniji klubi, ko se zadnja tekma konča sezone, jih par mesecev ni, kar je katastrofa, ampak takšno je stanje v slovenski košarki. Tisto, kar bi morali biti ravno obratno, da vsi te mladi fanti, tako ko sezona konča, bi morali veliko individualno delati, dodatno delati, odpravljati napake individualne in celo poletje delati maksimalno. Na tak način sem jaz produciral Olimpij igralce. Danes to jasno ne velja. V glavnem, večina klubov razpad sistema, čim se vrata zaprle, posledično so te igralce pošli nekateri v zelo bogem stanju in bilo na Rogli jim zelo težko. Odstopal ni noben, to je dobro. Delali smo dobro, lahko delamo pa še bistveno boljše. In to je za njih apeliran iz dneva dan, da če bomo porabili in bomo porabili 2 meseca poletja, jasno mi ne bomo imeli dopustov poleti, kajti po klubski zoni imamo to organizirano, se splača dati res vse od sebe in narediti odmeven rezultat. In
To jih praktično bombardiram vsak dan, pamet v roke, vsako vežbo izvajati maksimalno in trdim, da imamo dovolj potencijala, da lahko naredimo vrhunske. Mi imamo in višino, in širino, velike, majhne, debele, suhe, vse imamo. In jasno, v tem trenutku ne poznamo dobro konkurence, ker jih nismo videli, kako se bo odzval, ena Litva pride, Valenciuna, zdaj ne, to je dan pa noč razlika in tako naprej. Ja. Še pri nekaterih reprezentancah so neke dileme, zapravo ne poznamo še točno sestavov pa programov nasprotnikov, ampak trdim, da naš program je optimalen in zaenkrat delamo dobro in smo na dobri poti, da ekipo pripravimo. Kar se tiče tega tedna, oziroma nekaj dni smo v Domžalah, tu je že manj telesne priprave, pa več tehnike in taktike. Končujemo teden z gostovanjem v Srbiji, kjer kamor bomo pelali 14 igralcev in dali vsem 14 možnost, še nekaj v smislu, da še malo zbiramo, da za naslednji korak odpuščanja bo treba nekaj na terenu pokazati in pridika so te dve tekmi. In dejansko tisto, kar smo do zdaj naredili, se bo pokazalo, ali je to sedlo, ali je to to, ali bomo morali kaj še korigirati. Na vsak način v tem trenutku smo nekje 60% naše igre postavili, 60% celo mogoče malo več koncepta naše igre postavili. In kako to zgleda, bomo pa videli konec tedna. Toliko. Hvala lepa. Besedo pa kar predajam Mirko Jurjavčiču, vodi reprezentanc mlajših starostnih kategorij, da pove malce več organizaciji te reprezentance, pa tudi malce več morda o pripravljalnih tekmah, ki nas čakajo tudi po Srbiji. Kot je že gospod Sagadin povedal, se pravi 10 dni priprave za nami, čaka nas še 35 dni do začetka prvenstva, oziroma 35 aktivnih dni priprav. V tem obdobju odigramo tudi 11 pripravljalnih tekem, torej dve tekme proti reprezentanci Srbije že ta vikend v Rumi. Na to sledijo priprave oziroma 4 prijateljske tekme, pripravljalne tekme, dve proti reprezentanci Češke in dve proti reprezentanci Hrvaške. Vse 4 tekme bomo odigrali v Zrečah, na kar potujemo na turnir v Španijo proti reprezentanci Španije, Litve in Ukrajine. Ter na koncu tek pred evropskim prvenstvom nas čaka v Domžalah še 2 tekme, od tega bo ena zaprta proti Španiji in pa ena odprta. Tako kot prvih 10 dni, mislim, da smo na Košarkarski zvezi zagotovili dobre pogoje in igralcem in strokovnemu štabu. Upam, da bomo to tudi naprej ta nivo dohajali, da bomo imeli dosti dobre pogoje, da lahko maksimalno dobro pripravljeni pripravljajo evropsko prvenstvo. Hvala lepa. Na besedo pa kar najprej Klemnu, pa potem Marku, da morda še vidimo malce opišete te priprave in pa tudi kakšne so vajne želje na evropskem prvenstvu, oziroma želje celotno. Ja, lepo zdrav iz moje strani in strani vseh 18 igralcev, ki smo danes tukaj zbrani. Jaz tako povem, da igralci delamo trdo na treningih, res je, kot je rekel trener, da lahko delamo še boljše, ker prihaja tudi določenih odstopan zaradi potrujenosti in drugih dejavnikov, kot so majhne poškodbe, ampak v danih trenutkih dajemo vsi maksimalno od sebe in vemo, zavedamo se vsi, da samo to nas bo pripeljalo do enega in edinega cilja in želje vseh nas tukaj in verjetno tudi vas in širše javnosti v Sloveniji. To je ena izmed 3 medalj na evropskem prvenstvu in kot sem rekel, da delamo trdo, delali bomo še naprej in vsi komaj čakamo začetek pripravljenih tekem, da lahko pokažemo tudi drugim v Evropi, da smo pripravljeni na njih, da se nikoga ne bojimo in da bomo vsakemu šli 100% na nož, da ne bomo nobeno pustili niti enega koraka proti zmagi in probali dobiti vse te pripravljene tekme in tudi ostale tekme na evropskem prvenstvu. Hvala. Jaz v bistvu lahko pozdravim vse. Kot je že Klemen rekel, dobro treniramo, priprave so zelo naporne, treningi so kvalitetni, upam, da bomo vsi igralci odnesli čim več od tega, na nas je, da delamo, trener nas bo sigurno dobro pripravil, upam, da bomo zadovoljili
pač javnost, ki od nas pričakuje, da bomo naredili dober rezultat, ampak se ne smemo zavrtavati z glavo skozi zid. Trenirali bomo dobro in upam, da bomo na Rupskem odigrali po naših najboljših močeh. Okay, hvala lepo vsem. Še kakšno vprašanje, izvolite. Drago. Kako glede kapitana? Je kapitan znal? Ne. To, gledam to, da so jasno igralci. Jaz običajno v klubski košarki sem to prepustil igralcu. Tu, ker so igralci vseh vetrov, pa se ne poznajo dobro, tu bom jaz se odločil. Jasno, kriterija sta dva, obnašanje, pristop, pa kvaliteta. Prav, da bom izbral kapitana do evropskega prvenstva. Na vsak način pa bo to eden izmed teh 18-ih. Čiro, bi bil ti kapitan? Jaz imel v bistvu še eno vprašanje. Ker so takrat, ki sem prejšnji teden govorila, pa so igralci zelo podali medalje gor, medalje sem, medalje ti bo desno. Rekli ste, da morajo več delati, manj govoriti. So upoštevali to? Se pravi, s tem se vsak dan borim. Ne? Nekateri pač imajo malo boljše, nekateri imajo pač malo slabše delovne navade, nekateri prihajajo iz klubov, kjer je bil režim čvrst, strog, nekateri prihajajo iz režimov, ki je bolj hlapen, tu se bojo mogli prilagoditi temu. Jasno, in da tisti, ki bojo stopili, pa to sem tudi pojasnil, čez en rob, če so, bojo pa sami sebe pisali s te redundance. In tu jim pojasnujem tudi, da ne igra imena, da igra 12 dobro pripravljenih in dograjenih ljudi. To verjetno veste, tisti, ki se bremenujete z imenom, tako mladi kot arbenanti, razmišljate napačno. Funkcionira dober rezultat, prinese samo 12 dobro pripravljenih in ugranih ljudi. Imena so tu manj važna. Zato, ker ti igravci imajo kot prvo se dobro pripraviti in drugo, kar je še težje, biti sposoben, da vse svoje individualne neke sposobnosti in interese podredijo kolektivu. Marskiri vrhunski individualci ne uspejo v takih kolektivih, ki se imenuje redundanca. Tu v tej redundanci je pa še, oziroma v vseh redundancah, je pa še sistem tekmovanja takšen, da imaš malem število dni velikansko število tekem, se pravi, da rabiš izjemno homogen kolektiv. In jaz ne vem zdaj, če se bojo vsi prekloniti temu, jaz upam, da se bojo. Potem bo moja izbira malo lažja, oziroma se bojo sami izborili pozicije. Na vsak način, kot sem rekel, jaz bom na tej liniji vztrajal in ta linija je red, disciplina, maksimalno profesionalen, da tako rečem, pristop na terenu in izven terena. Tudi do vas, novinarjev, od njih želim, da so, da se obnašajo tako, kot treba. In na drugi strani vas prosim, apeliram, da jih takrat, ko imamo te počitke, to ne klicarite v sob, oni imajo popolne počitek. Če želite dobro v te redundanci, ne zbujajte jih po telefonih, dajte jim mir. Mi imamo imeli občasno te tiskovne konference in bote vse lahko zdaj. Oziroma se najavite preko Anžeta in vam bo odredil intervju s komarkoli hočete. Prosim samo, da jih takrat, ko imamo te delovno obvezne počitke, in se tistoj ne imjaviti direktno v telefonih. Sicer pa pravim, časa je še dovolj, v bistvu še glavnina dela pred nami. Zdaj je v bistvu ta kamp potrebizo. Kaj meni jedno povabni, kako bo to, ki bodo to kaj? Jasno, da ne more, ni govor. Ni govor, to je že podrejanje svojih individualnih interesov skupinskih. Iti na cirkus v televizor za redundanco ima nobene zveze. To lahko tisti igravci, ki nimajo nobene druge obveznosti. Nimajo, molijo Boga, da imajo kak kam, ki, ker nima nobenega programa. Večina klubov, kaj sem tudi najmočnejši klubi, ne trenirajo. Igravci nimajo kje kam. In za tiste, ki nimajo kje kam, je tudi televizor kaj dobro. Za tele imajo pa sigurno kvalitetnejši program. Se prav priprič, ima sigurno tudi kvalitetnejši. Trenerje, kot so tam, kvalitetnejše tekme, kot pripravljalne in evropsko prvenstvo, kjer je lahko tudi za njega samo en velik korak naprej v razvoju.
Še kdo? Kako lahko, še težkih ne bi. Potem pa sam zdaj najprej ena skupinska fotografija, tam da bo Felžer določil kje, potem pa so vsi vam na voljo za dodatne izjave. Hvala.